Znači, jaz bi samo to še rad dodal pač temu, kar je bilo že povedano, odkot ta pobuda izrašča, pač slovanski fokus. Ne. Mi smo že pred časom začeli nekako ugotavljati, da ko se govori v slovanskem svetu, ne, v odnosu do drugih, recimo, svetov in kultur, pač tle na zahodu, da je slovanski svet na tak klišejski način pač obravnavan, bodi si kot pač nek prostor, neke presenetljive kulturne produkcije, sploh ko gre za književnost, po drugi strani pa se na slovanski svet gleda kot na nek barbarski svet, ne, kjer odkoder prihajajo neke nasilne tendence in kjer se ljudje nikakor ne znajo vključiti v zahodni svet. Ne. Zahodni svet je slovanski svet vedno potiskal nekom stran, vedno ga je izrivil, vedno ga je podcenjeval. In ko je Slovenija takrat vstopila pač v Evropsko unijo, smo nenadoma pač odkrili, da pravzaprav mi zdaj lahko kot neka slovanska država vzpostavimo nek most med Evropsko unijo in evropskim kulturami, pri čemer smo razmišljali v glavnem o romanski in germanski kulturi, ne, plus vse ostale na eni strani in na drugi strani ta ogromen kulturni prostor, to neverjetno populacijo, odkoder je, zares, če se človek usredotoči na to, prihaja ogromno zelo pomembnih pobud, tendenc, umetniških praks, literarnih izdelkov in tako naprej, ki so še kako zaznamovali to, če mu rečemo, zahodni svet. In smo pač sebe zagledali v tej vlogi, ne, tega mosta, ki povezuje Evropo, Evropsko unijo, ki sebe ima za Evropo in potem večji del te Evrope in tega evropskega kontinenta, ki ga obravnavajo, kot da gre za neke Tatare ali karkoli, se pravi za neke tuje svetove. In smo mi rekli, da se je treba tega lotiti sistematično in da je treba pač upozoriti na poseben poudarjen način na produkcijo, ki je tako pomembno označila ta svet, v katerem se gibljamo. Ne. In ta slovanski fokus je potem nastal, ne, v sodelovanju s slovansko knjižnico, ne, in na ozadju te neke pobude kot ena taka priložnost, da se na poudarjen način pač ozremo na ta svoj, rečemo, zgodovinsko-kulturni prostor in da ga usvetlimo, če se le da, ne, na nek dialoški način. Tako da tako ta slovanski fokus in tukaj je treba dati priznanje slovanski knjižnici, ki je seveda takoj dojela pomen pač to vrstne pobude in smo potem se pač lotili tega početja, kot je bilo rečeno že, ne, smo obdelali slovansko, zahodnoslovansko recimo produkcijo, zdaj bomo obdelali to, če mu se reče, južnoslovansko in potem upam, da bo priložnost tudi za vzhodnoslovansko produkcijo, ki je zdaj v tem trenutku zaradi teh ideoloških kampanj zahoda, ne, tako, mislim, nedopustno, ne, spet označena za neko barbarsko, ne, in nasilno, ne, področje in ko da ne bi tisti avtori, ki so umetniki v tem prostoru, ki so pač ustvarjalci v tem prostoru, tisti prvi, ko da ne bi bili tisti prvi, ki so najbolj nastradali pod tem diktatorjem, ne, Sovjetske zveze in potem prihaja do takih anomalij in takih absurdov, da recimo profesor na Milanski univerzi zbriše simpozi o Dostojevskem pod pretvezo pač te zgodbe v Ukrajini. Ne. To se nam zdi pač v bistvu nekakšno recikliranje, nekakšno vračanje naspet na tiste iste pozicije, ki ves čas slovanski svet izrivajo in škodljivo je pa to ne samo zato, ker Zahod izriva Slovane,
ne, iz nekega civilizacijskega kroga. Ampak v samih slovanskih sredinah so nažalost številni pristali na ta odnos do slovanskega in bodi si tajijo svoje slovanstvo, bodi se ga sramujejo, bodi si ga zanikajo, ne, in v tej kampanji, ne, spet v bistvu ustvarjajo lažno sliko o tem, kako ta svet funkcionira.